Dobar dan u sempo. Gledajmo zdaj, kaj je geometrijska vrsta. Torej, se spomnim pri... Ja, to, za to morate prepoznati geometrijsko zaporedje in torej pogledajte pred tisti video. Torej, pri geometrijskem zaporedju imamo, da an je a ena krat q na n minus ena. Vsota prvih n členov, a ena plus a dva plus do a n je... In se lahko zapiše tako, vsota za i, ki gre od ena do n, od a i. In to smo vedeli, da je enako temu. A ena krat ena minus q na n, ulomljeno ena minus q. Sedaj nas zanima, a ena plus a dva plus a n, plus naprej do neskončnosti, da seštevamo neskončno mnogo členov. In to lahko napišemo kot vsota za i, ki gre od ena do neskončnosti, od a i. In to bomo označevali s to vsoto. In kako jo bomo dobili? In to je prav geometrijska vrsta. Torej, ta s, kako ga bomo zračunali? Na podlagi sn, ki je delna vsota. S tem, da ta n bo šel v neskončnost. Torej, to je limita, ko gre n v neskončnost od sn. In to je limita, ko gre n v neskončnost od tega izraza. In sedaj imamo tri možne slučaje. Torej, en slučaj je, ko q je manjši od minus ena ali q je večji od ena. Dovolj, da pomislimo, ena vrednost, ki je večja od ena, če mi ostavimo na eno potenco in ta potenca gre v neskončnost, vse to bo šlo v neskončnost, ta q na n gre v neskončnost. Torej, ta s bo neskončen, rečemo, da divergira. In torej tukaj, ja, tako. Potem, zanimiv primer je ta, da ko q je... med minus ena in ena, ker ta q na n gre proti ničli. Zakaj gre proti ničli? Dovolj, da pomislimo na primer na eno polovico. Ena polovica na prvo, na drugo, na tretjo, na četrto, bomo dobili zmeraj manjše vrednosti. In torej, ko n gre v neskončnost, tisto gre proti ničli. In torej, tukaj imamo ena minus nič je ena, in dobimo a1 krat, a1 ulomljeno ena minus q. In to je vrednost naše vsote, vrednost te geometrijske vrste. In smo dobili to. Potem je primer še, ko q je enak ena, ne moramo niti rabiti formule tukaj, ker bi dobili ena minus ena nič, tukaj nič v imenovalcu, ampak kaj pomeni q je enak ena? Da vsak člen zaporedja dobimo od prejšnjega, tako da pomnožimo z ena. Pomeni, da vsi členi so vsi enaki med sabo, so vsi enaki ena, so vsi enaki a ena. In to bi imeli, da ta vsota je a ena plus ena plus ena neskončno krat. In to je tudi neskončno. Torej, zdaj rabimo to, zato da to neskončno periodično decimalno število napišemo kot ulomek. Zato smo imeli tu eno pravilce, ampak tisto pravilce izvira prav iz tega. Torej, ena vejca štiri, ta dva pet se ponavlja v neskončnosti. Kako naredimo? Napišemo ta del, ki se ne ponavlja, ena vejca štiri plus. Torej, tukaj 25 tisočink, ker ta pet, ki tukaj je enica, je na mestu tisočink. Jenica pri 25. Potem, plus 25 smo na tem mestu, ta 5 je 100 tisočinka. Potem, plus 25, ta 5, ki je jenica od 25, je na mestu 10 milijoninka in tako naprej. Sedaj, tukaj izpostavljamo 25 desetin. Zakaj prav desetine in ne več? Ker zdaj bomo hitro razumeli. Tukaj imamo v oklepaju ena stotina plus ena desetisočina plus ena milijonina, smo vzeli prav deset tukaj imenovalcu, zato da tukaj te so potence od ene stotine. Ena stotina plus ena stotina na drugo plus ena stotina na tretje in tako naprej v neskončnost. Torej, ta del tukaj je geometrijska vrsta, ki ima a1 enak ena stotina in q enak ena stotina. Vsak naslednji člen dobimo od prejšnjega, s tem da pomnožimo z eno stotino. In sedaj rabimo formulo, a1 je ena stotina, ulomljeno ena minus q, ena minus ena stotina, torej ena stotina krat, v imenovalcu imam 100 stotin minus ena stotina, 99 stotin, obrnem ulomek, je 199, krajšam 100 in dobim 1/99. Vrednost te geometrijske vrste je 1/99, moramo še zračunati z ostalim. 1/4 napišem kot 7/5 plus 5 polovic krat 1/99. Tukaj ta imenovalec je 2×99, dam na skupni imenovalec, ki je 990, lahko naredim račun tukaj in dobim 1411 ulomljeno 990. To je enako temu
Neskončnemu periodičnemu decimalnemu številu. Tako, prosim, všečkajte in upišite se. Hvala.